Prav lepo pozdravljeni v oddaji Gost tedna. Naš tokratni gost je dr. Anton Jamnik, ljubljanski pomožni škof. Dobrodošli v našem studiju. Hvala lepa, pozdravljeni. Ste pogosto v teh naših zasavskih krajih? Ja, rad prihajam v te kraje, ker ob različnih priložnostih, ali so berme, kakšne slovesnosti, potem pastoralne konference duhovnikov, potem, ne vem, blagoslovitev novega pastoralnega centra ali Zlakah ali Kisovcu, ker je taka božja pot tudi Marina tu, potem rad grem na Čemšeniško goro, na sprehod, za gorje, skratka, domače čudovita dolina z odličnimi in takimi ljudmi polnih srca, ustvarjalnosti in odušenosti, tako da rad prihajam tukaj. In ko ste se pripeljali z avtomobilom do teh naših koncih, vas je pričakalo sonce? Tako, v Ljubljani ga še ni bilo? Ne, v Ljubljani ne, v Ljubljani je oblačnost, celo malo ne bi rosilo, tukaj pa očitno se sončni ljudje in je sonce, pa upam, da bom tega sonca malo še v Ljubljano odnesel, posebej tja proti centru, da malo zapiha, pa se razkadijo razne megle, ki so tako v naši soseščini kot centru Ljubljane, se veste, kaj mislim. Ampak vseeno je pa tudi Ljubljana tako lepo, majhno, prijetno mesto. Jaz pravim, da je to eno malo večjo vašče, primerjamo z drugimi mesti po svetu. Januarja sem bil v Bombeju, v Mumbaju, v Indiji, kot gostujoči profesor in je 20 milijonov ljudi. To je nepopisna gneča vse povsod, dobro, ogromno mladine, to je kozmopolitsko mesto. In ko človek pride domov, Ljubljano, Slovenijo, aj pa te lepe kraje, to dolino, zdaj le sem opazoval, kako vse že poganja trava, zeleno je, cveti počasi. Imam izjemno rad Slovenijo in Ljubljano in ta del, v katerem zasevamo to oddajo, ker je res veliko, kad prihajam za različne slovesnosti. Bog nas je imel res rad, ne? Ko nam je dodelil ta košček sveta. Tako je. Bog je takrat dejansko dal, kot je v Kurentu zapisano, ne, da je z posebno milostjo, dobroto in darežljivostjo to Slovenijo obdaril, tako naravo, ljudi. Veliko je pri nas ustvarjalnosti. Poseben privilegij pa se mi zdi, če primerjam z drugimi mesti, pa seveda vsako mesto ima svoje prednosti in slabosti, vsi pravzaprav, ko se pogovarjamo z gosti, veleposlaniki, različnimi, ne vem, obiskovalci, zdaj je veliko obiskov iz azijskega sveta, je za njih nekaj nepojmljivega, da ste lahko v istem dnevu na Pokljuki, 1500 metrov, če imate smuči, imate lahko, ne vem, celo smučate in potem se usedete popovdne v avto in se odpeljete do Pirana ali Portoroža in vidite biser morja, se pravi drugega podnebja, drugega vpliva okolja, skratka, velik privilegij je, da imamo na takem majhnem mestu geografsko tako raznolikost. Ne vem, če se v Ameriki vozite tam, recimo, ne vem, od Chicago pa tam proti zahodu, se mi zdi, da včasih traja cel dan, pa se nič ne zgodi, vse skozi je isto, ali pa spomnim se ene vožnje iz Ottawe v Toronto, ja, pa to se mi zdi kot tisto vožnjo z avtom, da je bilo res dolg čas, no. Pri nas pa tega ni in zato sem vesel tega, hkrati pa tudi, da imamo pomembno vlogo tudi v Evropski skupnosti. Ravno v teh dnevih se praznuje, se pravi, 60-letnica rimske pogodbe. To je velik praznik, izjemno praznovanje, pomembno za Evropsko skupnost. Smo članice Evropske skupnosti, imamo evro in ko se razmišlja, kaj je Evropa, kje so njene korenine, nikako ne smemo pozabiti na Schumannovo Evropo, se pravi že leta 50, ne samo gospodarsko združenje, premog, železo in ostalo, ampak identiteta, spoštovanje življenja človeka, svetoživljenje, socialna država, skupno dobro.
Rimska pogodba je pa tudi izjemno pomembna, zaradi tega, ker to je en tak prvi akt, ki govori o Evropi, neka, se pravi, listina, ki kaže na to, da imamo grške korenine, Atene, krščanske korenine, Jeruzalem in rimsko pravo, Rim. Večkrat poudarjam to študentom, da imamo tri griče, iz katerih rastemo, Atene, potem imamo Jeruzalem in Rim. No, in zdaj, če se vrnem nazaj v Sloveniji, Slovenija ima tukaj v Evropski skupnosti prav poseben privilegij, ker smo tudi geografsko na sredini, smo pod vplivom romanskega sveta, germanskega in slovanskega. In neke vrste prostor tudi dialoga, zato ni čudno, da se dogovarjajo, da se pri nas srečajo tudi ruski pa ameriški predsednik ali pa še kdo drug, ker imamo en poseben privilegij, geografski in zgodovinski in kulturni privilegij, da lahko nagovarjamo ene in druge v tem kontekstu. In da nismo tako veliki, da bi lahko pa močni, da bi lahko koga ogrožali. Tako je. Tudi to je pomembno. Je. No, odraščali ste v Grosupljem. Kako to, kakšni družini, pa kdaj je pri vas nekako dozorela ta odločitev, da boste postali duhovnik? Ja, jaz sem odraščal v občini Grosuplje, čisto natančno po vasi Ilova gora. Jaz vedno povem tudi svojo rojstno vas, rojen sem sicer v Ljubljani, potem Ilova gora, trije bratje, sestra, pet otrok nas je, potem oče, mama, stara mama, staroče, pa se pravi družina, nas je živelo 8 v hiši. Lepo smo se razumeli, lahko rečem, zelo preprosto. Oče je bil kmet, oče že pokojni od leta 96, mama 2 leti pa pol. In nas so učili, da temeljnega pomena je bilo naslednje, je rekel oče nam vedno in mama. Oče pa še tako, potem, ko smo odraščali, je rekel, bodite preprosti, kjerkoli boste, ni važno. Drugič, imejte prijatelje, ne biti egoti, ne sami, bo vse pogorelo, če mislite na to in nikoli, nikdar ne pozabiti na Boga. Preprost nauk, veste, nobenih kakšnih katekizmov, aj pa ne vem, nekih dolgih, no vse katekizmi so čisto v redu, ampak preprost življenjski nauk, ki nam je dal pa tudi zgled, da se učimo neke pridnosti, preprostosti, živeli smo od kmetije, potem smo šli vsi naprej v šolo, vsi 4 brati v gimnazijo. Vi v Stično, ne? Ja, jaz sem šel v Stično, pa še drugi brat, 3 brati smo bili v Stički gimnaziji, je bila državna gimnazija, to v samostanu še takrat. Kar veliko pomembnih Slovencev je hodilo v to Stiško gimnazijo, ne? Ja, so bili, recimo, kaj pa vem, bil je gospod Jevnikar, gospod Opat Siški, potem je bil Ladom Brožič, potem je bila novinarka Darje Groznik iz Višnje gore, pa gospod Janez Janša, predsednik SDS-a, takrat je bil v mladinski organizaciji zelo aktiven, potem lahko bi še kar naštevali. Ne vem, če so glih, ti so pomembni. Ne? Je bila pa to taka, veste, preprosta gimnazija na deželi, poznali smo se vsi, manjša, ampak zelo kvalitetna, lahko mirno rečem. Pa res v prijetnem okolju tudi. Tako. Ne? S Patri smo se s Cercijani odlično razumeli, tam smo dobili vedno za malco še kakšno jabuka, za čist drobiže, kaj pa za ston. Potem tudi recimo moj razred iz gimnazije je praktično 95% končalo neko stopnjo visokošolskega študija. Ste vi takrat že razmišljali o tem, da bi postali duhovnik? Seveda vas je prej še čakalo služenje vojaškega roka, pa mimo glede, kje ste ga pa odslužili? Ja, gledajte, to je posebna zgodba, se pravi, med gimnazijskih letih začetka sploh nisem razmišljal o tem. Jaz sem šel v gimnazijo, to je bila gimnazija na področju občine Grosuplje, takrat še ni bila občine Ivančna Gorica. Tudi zaradi tega, da še malo razmislim, da vidim, kje bom, zanimala me je zelo matematika, to je bilo eno področje matematika, fizika, kemija, to se mi je zdelo, da je nekaj, kar je tako preprosto, se ni treba nič posebej učiti,
malo pogledaš, pa že veš. Ne? Faktografsko učenje tega nikoli nisem imel preveč rad. Tam pa se mi zdi pri nekih integralih, tam se je pa kar bliska misel. Ampak kakorkoli že, je potem v gimnaziji proti koncu, tretjem, četrtem letniku, se ta misel pojavljala v naši župniji. Župnijo spadam pa Dobre Polje. K veruku sem hodil pa na Kopan, skratka zelo, tam, ker je tudi Prešerno stric bil, se pravi, neka čuda kombinacija, smo sredi med tremi župnijami, Kopan, Krka in potem tudi Dobre Polje. No in na koncu sem pa že malo več razmišljal o tem in potem bil na duhovnih vajah, Jože Kastelic je bil kaplan, nas je potem tudi okrog smo hodili, v hribe smo šli vse povsod. No in potem je počas zorela misel, ja kaj pa, če bi bilo to to? Potem sem rekel, ne, jaz sem hotel med družino. Eno tako družino, kot se spodobi. Tako, kot je bilo doma. Tako, ene. Pri nas je bilo lušno, nobene kakšne socializacije, posebno nismo potrebovali, ker smo se itak ob drugem navajali. No in tako je potem prišla vojaščina. No in ravno leta 80 se je zgodil ta tisti prehod, da se služi, če se upišeš na univerzo, fakulteto državno, se pravi, je že potem iz 15 na 12 mesecev šlo. Aha. Jaz sem pa takrat pa že kar v četrtem letniku, v drugi polovici pa kar slutil, že kar močno, da je to teologija oziroma da posebno na enih čist preprostih duhovnih vajah. Vsi se nič izrednega ni zgodilo, ampak vedno bolj sem čutil, da je duhovništvo pot, na katero naj stopim. Zakaj? Ne vem. To sem trdno prepričan, da je en velik dar, nekaj, kar je človeku podrejeno. Tako kot je ven, ko ste vašo ženo spoznali sedanjo, lahko bi katero drugo, tudi to je skrivnost. Veste, da se je zgodilo, zakaj pa ravno to, pa ne z drugim, ni razlag. Hvala Bogu, da ostaja skrivnosti. No in potem, ker pa teološka fakulteta takrat ni bila članica univerze, se pravi, ni bila priznana in če se spišem na teološko fakulteto, to ni vpis, ki bi zadostoval, da 12 mesecev služim. Sem pa potem premislil, če počakam potem, da grem novembra, bom 15 mesecev služil in lahko zgubim del študijskega leta. In sem šel tam meseca maja, aprila na občino Grosuplje in sem rekel, jaz ženih vojakom julija. So rekli pa, to ni, se boste šli na fakulteto, sem napisal tam, ne vem, matematiko, psihologijo, pa ne vem kaj še. Jaz sem rekel, ja, ampak jaz želim zdaj. Ja, pa vi niste pri pameti, mi je rekel. Zakaj zdaj? 15 mesecev bo treba iti. 12 mesecev bo, če ste vpisani. Ne, sem rekel, želim. Potem pa rekel tisti, ja, če ste pa tako trmasti, pa pojdite. In sem šel potem v Celje. Aha. V Celje sicer je bila zanimiva izkušnja, sicer kasarna, ki je bila na Polkazenska, na Mariborski, bil sem v Pešadi, potem so me dali pa med minerje tiste za mine, pojma ne imamo o tem, samo enkrat je nekaj počto, pa nismo vedeli, kaj bo razneslo. Skratka, to... Ves čas v Celju? Prosim, ves čas v Celju, 14 mesecev pa pol. No, takrat sem pa veliko bral, veliko molil, poglabil se Avguština, Paskala, svetopismo Janžekoviča, to me je vedno nekako vdihovalo. In veste, v tistem okolju potem, ko, ne vem, zame je bilo lušno, ko je bila kakšna straža, pa kaj takega, da sem lažje bral tam na straži. To sicer ni bilo v redu, ampak se sploh nismo vedeli, kaj stražimo. Tistih skladiščih se mi vedno zelo... Včasih so rekli stari vojaki, da stražimo zato, da logika ne pride v kasarno. Ja, lahko. Tako, skratka to, ampak odkril sem, da so pa tudi med oficiri, bil je en srbski oficir, stari vodnik, ki je nam gledal tiste omarce nad mano, nas je bilo 50 v eni sobi, je bil en cigan, Rom, je rekel cigan, smo mu kar rekli, Salimovič se je pisal, Salimovič, no in jaz rekel, pa kakšna nesreča me je zadela, da sem prišel pa še čudno to vojsko, pa še tale Salimovič je nad mano, tam ravno, tam sem bil vse pokradil. Ampak je potem rekel,
jaz ne kradem sosedo nikoli, učeti redko, drugih četah pa redno. In če kaj rabiš, povej. No in potem je bil pregled tistih omaric in pri tem v Salimoviču je odprej ne vse vam padlo, grozno, nič me je odloženo in ga je natulil stari vodnik. Jaz imel pa takrat v omarci poleg drugih stvari, tako povprečno urejeno, še svetopismo, potem sem imel Rebula, duh velikih jezer, Baraga, še vedno se mu priporočam Baraga, pa Skalove misli, pa eno Janžekovičovo knjigo. In sem rekel, zdaj, tegale, se pravi, mojega soseda na Tulu na en način, mene bo pa na drug. Stari vodnik tisto zapre, položi, nihče ni videl, kaj je on videl in potem sem dobil čez 14 dni delovno mesto v skladišču. To potrjuje Franklevo tezo, da tudi, kar je bilo recimo v taboriščih, da so ti mnogi pazniki in drugi, niso bili vsi zverine, ampak da so mnogi pomagali, naskrivali, delili kruh, reševali, skratka. Bila je ena izkušnja, kakšne logike nobene ni bilo, in če si začel kaj razmišljati, ok, pa pometamo tisto listje gor in dol, ampak v skladišču mi je bilo pa prijetno, dela ni bilo veliko, sem pa rad kaj delal, hkrati je bil pa tam čisti mir in potem sem lahko res veliko bral in tam se je potem pa prečistila ta ideja. In konc po približno 6 mesecih sem napisal župniku, Francetu Škulju, Jožetu Gastelicu in domov, da želim iti v bogoslovje. In ste šli. Tako. In ste dokončali tudi. Tako. In tega, ker se bova v nadaljevanju dotaknila, se je zgodilo to, da ste postali tajnik tega velikega gospoda, velikega Slovenca in sicer nadškofa Alojzija Šuštarja. Pred vami, če se ne motim, je z njim sodeloval, bil njegov tajnik Franci Petrič, urednik družine. Vi ste ga pa nasledili. Tako je. Kako je prišlo do tega? Ja, gledajte, sem bil... Vse marsikaj je upisano tu v knjigi. Ja, pravzaprav sem bil zelo presenečen. Jaz sem vedno želel biti župnik, ne ni župnik, ker se mi zdi, da je to najlepše. Najbolj tako ta stik z ljudmi od najmanjših, od otrok, veruka, starejših, mladih. Bil sem kaplan Kočevju. In prepričan, da bom šel na drugo župnijo po 3 letih, kar je bil takrat običaj. Potem pa me pokličejo na nadškofijo, nadškof Šuštar in mi reče, Tone, jaz bi želel, da postaneš moj tajnik. Rekel, jaz mislim se, nadškof kaj zmotoj pa, ne vem, skočil je preprostega takega, pa še študiral boš. O, matiček, sem rekel, tole pa ne vem, kako bo. Potem pa Grenč izmeden je rekel, sej, ti dam malo časa, razmisli, ampak pripravi se, nastopil po službo, se pravi, avgusta, Franci Petrič bo šel v Ameriko, je bilo že zaradi študija in te bo on upeljal, povedal, kaj so tvoje naloge, pogovarjal se z njim in tako sem hodil že potem malo na škofijo gledati, kaj se dogaja. Čeprav sem župnika Metelka, Božja Metelka, še malo takole hecel, da ne gre na škofijo pa reče, da jaz nisem za to. In dejansko je tudi šel. Poje pa, se rekel, ti kar povej se moje lastnosti. In rekel, to ne ima rad veru, krat je z mladimi kolesarji, v hribe holi tak. Tole, on ni za tako uradniško službo, tajniško pa tako delo. No, to vse razloži. In nadškof, seveda, reakcija je bila popolnoma obratna, rekel, o, če je pa rad mladino, če je rad uči veruk, rad hodil, se pravi, obiskuje starejše, potem je pa točno za to službo. In sem postal tajnik. Ravno pravzaprav takrat ob tej slovesnosti v Kočevskem rogu, pogrebni sveti maši, spominski sveti maši. Spominski sveti maši. Vi ste tudi v knjigi večkrat zapisali, da ne gre za spravno mašo. Tako je. Ko zelo radi poudarja, da je takrat prišlo v narodu slovenskem do sprave. Še daleč, še danes očitno ni prišlo do tega. Bila pa je spominska slovesnost, to je pa res. Tako je, gledajte, to
stvari je potrebno povedati tako, kot so. Morda samo še glede nastopa tajniške službe, ravno s tem sem potem prevzel z 8. julijem 90, takrat sem že bil še kaplan, sicer pa tudi že prevzemal določene stvari. No in izjemno sem hvaležen, da zdaj, ko gledam nazaj, takrat mi je bilo zelo težko, pa kako bo to šlo, pa najprej sem šel kupiti dve novi obleki za ves ta protokol. Dogajale so se plebiscit, potem samostojna Slovenija, volitve so bile spomladi leta 90 in oj, sem rekel, to bo zdaj pa prihajal so obiski, se spomnili, da Mikeli so prvega obiska, se pravi predsednika, zunanjih ministrov, Mok je prišel, potem je prejše, takrat če nisem bil tajnik, je prišel Kol, potem prvi predsedniški obisk je bil Cossiga iz Italije. To je bil čist nov svet. No, ampak da se pa, če se vrnem k Kočevskemu rogu, je pa, gledajte, gotovo je bilo to pomembno. Sveta Maša, spominska Sveta Maša, pogrebna Sveta Maša, tako piše javno, tudi na scenariju. Tako. Ampak, če bi hotel, da je to res spravna slovesnost, potem je nujno potrebno, da si sežata v roke tista, ki sta bila v konfliktu. Ne smemo pozabiti, da je bila druga svetovna vojna, ne samo osvobodilna vojna, ampak revolucija. Mi se spomnim kviza tam v osnovni šoli, pa še srednji, Tito revolucija je bil, ne? Potem so pa kar enkrat malo hoteli to besedo revolucija, ne vem, da ni bila, v bistvu je pa šlo za revolucijo. Ja, se vedno so tudi rekli, ko je kakšen pomemben partizan umrl, da je umrl partizan in revolucionar. Ja, potem je prišlo po obdobje, ko so te besede rahlo sramovali skoraj, ampak, gledajte, zadeva je naslednja. Peščica, ne, peščica partizanov je bilo komunistov. Na začetku so rekli par, ne vem, deset, niti sto ne, na začetku. Potem se je povečevalo po vojni, pa seveda zaradi privilegijev in vseh ostalih stvari je to število naraščalo, ne, izredno hitro. No in pomembno je, se mi zdi pri tem, da če bi hotel govoriti o spravni slovesnosti, v konfliktu, v revoluciji sta bila borčevska organizacija, Zveza združenj borcev, partizani in Nova slovenska zaveza potem po letu 43, kot tudi se pravi vojaška formacija. In da bi prišlo res do sprave, se pravi, da bi o tem lahko govorili, si morata podati roki tista dva, ki sta bila v konfliktu. Torej, predsednik Nove slovenske zaveze in borcev. Ampak, to opisujem tudi v knjigi, ko se je pripravljala ta slovesnost, različni akteri so bili tukaj od Spomenke Kribar, Nove slovenske zaveze, ti in oni in predsednik tedajni Kučan, če bo prišel ta in ta, me ne bo, če bo Nova slovenska zaveza nas ni v Kočevskem rogu, če bo, skratka, ogromno do zadnjega trenutka. No in potem je vendarle ta slovesnost bila, mislim, da je pomembna, ampak ne moramo govoriti o spravni slovesnosti. Namreč, veste, če mi je nevarnost, ta spin, ki je potem se pojavljal in krožil vse posod, ta stisk roke predsednika, predsedstva takratnega in nadškofa, stisk roke, to se je rolalo skozi do danes, češ, da je bila pa to sprava. Kaj je problematičnost ali zvijačnost take ideje? Zvijačnost take ideje je, da bi nadškofa Šuštarja oziroma cerkev enačili z domobransko, z domobranci. To pa ni res. Cerkev ne moramo enačiti nobeno vojaško formacijo, nobeno stranko, z nobenimi domobranci. To, da so bili domobranci večinoma verni fantje, možje, to je že res, ampak tudi ogromno partizanov. Ne smemo pa pozabiti, da je bilo večina partizanov vernih. In meni so Kočevi partizani razlagali. Tam so rekli včasih, ko sem bil kaplan, da so čisto vsi v partiji razen župnika pa kaplana.
meni se zdelo, da to prav zanimivo. Ne? No, in so mi ti partizani razlagali, se pravi, mi smo imeli Božič, smo pel, sveta noče absolutno morala biti, kadar so bili še večji stiski, vedno so se priporočili Mariji, rožni venci in tako naprej. Število komunistov, pa še ti niso bili kašnje te isti, to so bili v glavnem izvirnih družin, je bilo zelo majhno. Zgodovinarji so mi potem razlagali, ker me je ta tema tudi osebno zelo zanimala, zelo majhno, potem se je povečvalo. In gledajte, tu je bil konflikt, se pravi, borčevska organizacija in Nova slovenska zaveza, če bi ta dva prišla v Kočevski rok in si podala roke. To bi bila sprava. In bi bilo tudi danes mogoče marsikaj drugače. Tako. In potem veste, da bi sledila še konkretna dejanja. Tako. Mi lahko veste za televizijo, snemanje je bilo takrat prenosne posredni, veliko panika okrog tega, kateri kabli bodo prerezani, ne, policija je prišla, nevarnost, bombe, vsega je bilo. Se pravi, temu dogodku, lepo, da pride predsednik tja, zelo v redu, lepo in Načkov je tudi šel, ker je v tistem trenutku bilo zelo pomembno, leta 90 se je dogajalo v vzhodni Evropi mrsika in je rekel, poenotenje, skrb držimo, spoštujmo različne poglede, dajmo mol za mrtve, za vse, ki so tukaj pokopani, pobiti, po vojni, med vojno in po vojni. Tam je nešteto grobišč, ne sem podkrenal, meni so potem razlagali, ko sem bil v zadnje leto kaplan, tam je pravzaprav vsaka vrtača bila polna. Kosti. Se je žalostno, ne, praktično cela Slovenija, ne, ja. S tem grobovi posejana. Čez 600 grobišč, ne, in temeljnega pomena pri vsem tem je, da je Načkov poudaril, molimo za vse. In če beremo njegovo pridigo natančno, je rekel, molimo za vse žrtve vojne, domobrance, partizane, civilne žrtve. Uh-huh. Vemo, koliko je bilo takih, ki so dobesedno po vojni leta 46, 47, 48, če kasneje, recimo pobijali cerkev Svete Ane nad Kočevjem, so let, tam okrog leta 50 bombardirali, iz tistih kamnov pa zgradili kočo, lovsko kočo, za, da je hodil tovariš Štito, predsednik, lahko tja streljati živali. Skratka, in to, kar je Načkov posebej poudaril in se mi zdi ključno, ta vidik nikoli ne smemo zanemariti. Namreč, posebej pa molimo tudi za vse rablje, za vse tiste, ki so zlo povzročili. Ta je še večji revež. Glejte, že Platon je zapisal, da je večji revež tisti, ki zlo stori, kot pa tisti, ki ga trpi. Namreč, zavedati se treba tudi tega, ko so mi v Kočevju razlagali to problematiko, da tisti, ki so izvajali, ki so pobijali, ki so vozili železniške postaje do teh grobišč, ti so bili samo, bi rekli, aparat, ki je moral uresničevati komando, ki je prihajala od skoraj. Sicer bi se njemu kaj podobnega zgodilo. Tako, tako. Ker sem in je to nosil potem celo življenje. Nastavili pištolo, ne, na glavo. In zato je pri tej slovesnosti pomembno, da je bilo. Ljudje so se zbrali, molilo se je, potem ampak konkretna dejanja, imena, zapis, spomenik, preprost spomenik, čist preprost. Jaz bi naredil popolnoma asketsko, kot vidimo v raznih taboriščih ali drugot, brez kašnega, ampak človek ima pravico do imena priimka, hkrati, da nič ne, ob, ne vem koga zdaj obsojamo, po to, ampak da je tudi nekdo prizna, zgodil se je zločin. Samo priznanje, resnica je možna, tista je pot do tega, da pride tudi do odpuščanja. Če pa je laž, pa ne more do tega priti. In zato, veste, poudarjam tukaj in večkrat v teh letih, zdaj zadnjih, ko se je kar prijelo spravna slovesnost. V pravem pomenu gotovo ni. Ne moremo Načkovo prisotnost enačiti zdaj z domobranci in z novo slovensko zavezo. Tako je. Načkov je namenjen, cerkev je postana vsem ljudem, kristjanom, enim, drugim iskalcem, partizanom, ni važno.
Kadar se je cerkev vezala na neko opcijo, stranko, vojaško strukturo, takrat je zgubila svoje jedro, svoje bistveno poslanstvo. Zdaj pa, predsednik Kučan seveda je pa v tistem času, zato rečem časih, da je bila to zelo pragmatična poteza, ne? Zelo prefinjeno ocenjeno, namreč volitve so bile, Demos je bil, nova vlada je bila, predsednik predsedstva Kučan je bil izvoljen. Seveda je bilo takrat treba preračunati, kaj je najbolj pametno in modro in kje lahko dobim še malo več podpore. In to, kar pogrešam po tisti slovesnosti, je, da temu dogodku niso sledila konkretna dejanja. Namreč, če beremo njegov nagovor, izredno, se spomnite, pridigarja, je čas tega, je čas tega. Edin par stvari je tako problematičnih, tako pravi, ne vem, da se spominjamo tudi tistih, ki so to slovesnost omogočili. Partizanov je mislil. So si mislil, lejte, še drugi se strinjajo taki in drugačni, pa ne samo desne opcije. To je pa pretirano. Ti so povzročili to. Povzročili. Delček. Zelo moramo paziti. En majhen delček te partizanske, partijske strukture. To je šlo za, se pravi, vedno bolj močno partijsko strukturo, ki je potem prevzela oblast. In kar ni bilo v skladu z marksistično partijsko ideologijo, je treba odstraniti. Temu je treba povedati jasno, ker kakršnakoli diplomacija okrog tega nima smisla. Druga stvar pa, veste, se mi zdi, ko sem potem o tem dogodku premišljeval, pa bil tam prisoten, prej, vsak dan, zvečer, zjutraj, cel dan potem, veste, na grobovih ljudi, ki so mučenci, ne moremo igrati teatra. Ne moremo držati roke v žepu. Ja. Veste. To so pokazali posnetki. To je svet kraj. Svet kraj. In vse, ki so bili tudi partizan, domobrancev, civilistov, drugih, ki so tam pobiti iz drugih dežel, nekdanje Jugoslavije, skratka, ne moremo se tam iti teater. Zdaj smo pa prišli, 2 uri, prenos, super. To ni to. Sprava ni nek teater, sprava ni neko, samo nek spinu, daš ven, zdaj je pa rešeno. Ampak po njih delih jih boste spoznali. Zato sem rahlo kritičen, čeprav po drugi strani, pa se mi zdi, da je bilo vendarle to zelo pomembno. Inač, ko so se večkrat pogovarjala, a sem prav naredil, da sem šel tja. Pa ni bilo tistih, ki bi morali biti tam. Borcev pa nove slovenske zaveze. Predsednik države in načkov si lahko podate roke, ampak ona nista ta dva partnerja v konfliktu. Tako. No in je rekel načkov, jaz sem šel z najboljši veri in tudi z nekim, to zdaj prvič pravzaprav tudi javno povem, občutkom odgovornosti, dolžnosti, kajti, če mene ne bi poslali v Rim študirati, bi bil jaz verjetno kot njegov brat tudi v tem grobu. In je rekel, tudi na ta mnogi drugih, ne, ki jih je poznal, je rekel, so pokopani, pobiti bili na tem mestu, vsaj tako se je sklepalo, ali pa kje drugje. In krščanski pogreb si zaslužijo. Molimo za njih. Spominska slovesnost je na scenariju napisan, kar ponovno podarjam. Poenotimo se, čakajo nas zahtevni časi. Namreč vemo, da je potem sledil plebiscit, potem 91. leto in vemo, kakšen je bil tudi pogled Evrope. Predvsem Francija, Anglija pa tega dela. No, pa tudi pri nas se je marsikaj dogajalo, naprimer tudi takrat, ko se je Lipa posadila, ja, je zmanjkalo elektrike. Lejte, tudi mikrofon pri nas, ni delal. Lejte, pri nas smo imeli takrat volitve, sicer leta 90, ampak če smo čist precizni, je zbor združenega dela, ne? To je bil en privesek parlamenta, ki ni v demokratičnem procesu prišel. To je še bil ostanek prejšnjega sistema.
ko sem poslušal različne pogovore, tudi z gospodom Simonitijem, aj pa gospodom Rupljom, pa tem reče, so rekli, da so obžalovali, da niso bolj radikalno posegli, pa vendarle šli v en državni zbor, ki je demokratično izvoljen. Smo imeli še vedno tri veje notor, ne? No, tako da so se nekatere stvari glede samostojnosti sprejemale z dva, tri glasovi večine. Spičlo večino. Ni bilo enostavno. Na, se pravi, ta razdeljenost pred plebiscitom, mnogi so rekli, strašili so, so govorili, če se bomo kakorkoli šli neko odcepitev, bo vojna, bo konc, tega ni mogoče. Bomo jedli travo. Travo. In ne vem, to je tista izjava, ki je zelo pomembna, meseca decembra. Zrelo, modro in pogumno. Zrelo, modro, pogumno. Namreč, tukaj se spominjam obiska kanclerja Kohla. Namreč, leta 85. To je bilo izjemno pomembno za podporo Sloveniji, namreč v tem kontekstu. Veste, če obišče kancler Kohl takrat še Jugoslavijo in bilo je na praznik svetega rešnega telesa in bil je tudi v Ljubljani in je rekel, jaz želim obiskati nadškofa Šuštarja, ker sta bila pa prijatelja. Nadškof je bil velik prijatelj kanclerja Kohla, velik prijatelj Janeza Pavla II., velik prijatelj osebni švicarskega predsednika Furglerja, potem nadškofa kardinala Martinija v Milanu in nadškofa kardinala Huma v Londonu. Poleg mnogih drugih, od Genšerja, Moka in drugih. Veste, ta podpora, ne, ta sreča, da je nadškof v 27. letih bivanja v Švici, ker je bil tudi na teh glavnih gremih na vrhu sveta evropskih škofovskih konferenc, to je njemu dalo izjemno širino, pa tudi moč, to je en privilegij, ker če te ljudi poznaš osebno, jih lahko pokličeš in takrat jih je klical. No in predsednik kancler Kohl je takrat prišel in so rekli, da na škofijo pa nima kaj hoditi, da škofija itak to pa ne, ne. Polje pa, veste, to so pa veliki politiki, je rekel, ja, če me pa ne pustite na škofijo, na škofu Šuštarju, mojemu prijatelju, pa ne bom prišel na obisk. No in seveda završalo, ker je takrat Jugoslavija komaj še dihala, potreboval se denar in so dopustili in kancler Kohl je prišel in to je bilo, veste, en taka velika, en zelo prelomen dogodek. Namreč podpirala nas je krščanska demokracija v Evropi. Ki pa, kar je bilo pa zelo pomembno. Odločilno. Tako. Odločilno lahko rečemo. Vključno z Vatikanom, ne? Tako je. In da je bil Janez Pavel II., ki je poznal, kaj je to komunizem, kaj je totalitarni sistem, se pravi na tem mestu in je, vete, samo en primer, za, ko se je začela 10-dnevna vojna za Slovenijo, je 5-krat zapovrstjo omenil, kako molimo za Slovenijo oziroma kako ima Slovenija pravico do samostojnosti, do samoodločbe, z vsem spoštovanjem drugih narodov. To je bilo izjemno, veste, to je bilo recimo že takoj potem, mislim, da 27. 28. na Petra in Pavla, 30. da papež za povrstjo, ko je izbiral nove kardinale pri Angel Gospodov v nedeljo, to je bilo 30. junija leta 91. Tam se vsadega trenutka posebej spomnim, to je bilo vsako minutko se nekaj dogajalo. In to je izredna stvar. Veste, zelo nevarno je bilo. Danes morda gledamo, sej ni posebej, bi, to je bilo kar enostavno. Informacijama mi nekdo, ki je bil tudi med specialci v Beogradu, mi je osebno razložil, oni so bili že v vozilih za to in avioni so bili že v zraku, da bombardirali Ljubljano, Maribor, Celje in potem ti diverzanti pobijali pač kar je in Slovenijo čim bolj onemogočijo. Bali so se pa tega, ker je bila zelo močna teritorijalna obramba. In hvala Bogu, da je prva demokratično izvoljena vlada in prej že so poskrbeli za to teritorijalno obrambo in je bila situacija res težka. Bučar, predsednik skupščine, dr. Bučar, je 29. junija, ko je bilo
posvečeni novomašnjiku, vse je bilo tako bolj žalostno, vse je bilo prestrašeno, ljudje so lahko nekateri prišli, zelo malo je bilo v stolnici, potem je navadno pogostitev v semenišču, je bilo v semenišču to kosilo, prihiti osebno sam dr. Bučar k nadškofu Šuštarju in gremo tam en prostor, jaz sem bil poleg, ker je nadškof vedno želel, da pišem ključne stvari. No in to, kar lahko povem, vse stvari, nekatere stvari bodo gredo z nami v večnost, je bilo predsednik Bučarjev prosil, on je bil tudi škof iz Ovorih dijak, sošolc nadškofa Šuštarja, in je rekel, naredite vse, kar je mogoče, Ljubljano bodo bombardirali. In je zelo resna bila ta grožnja. In vemo, da so tudi slovenski generali v Puli in Reki to podpirali, to je dokumentirano, in mi hitivo prekinemo kosilo in nadškof kliče po telefonu, takrat, če ni bilo mailov, vse možne države, jaz pa pošiljam, se pravi, fakse, na stotine jih je šlo, tisti aparat je kar segreval vse. Mislim, da smo delali tam do polnoči, potem smo šli molk, lepo, priporočili slovenski narod Marijino varstvo, to je nadškof vedno znova naredil, molimo, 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 hkrati pa naredimo tisto, kar je v naši moči. Ne zamudimo tega milostnega trenutka. No in to so, veste, eni taki dogodki, kjer lahko vidimo in nadškof Šuštar, ne samo on seveda, kristjani v slovenskem prostoru, po svetu, za mestu, od Avstralije, Amerike, Argentine, potem mnogi ljudje res dobre volje so toliko naredili, da živimo v samostojni državi Sloveniji, lahko bi se zgodilo zelo, zelo drugače. In ta sreča, da je nadškof poznal tako ključne osebnosti takratne evropske zgodovine. In da je lahko, veste, poklical sveti sedež Furtler, je poklical Nemčijo, poklical kardinala Huma v London. Vemo pa, da so bili večina, pogledajte, ameriški veleposlaniki, rekel, pa kaj se gre Slovenija. Baker je bil na obisku še, so rekli, pa se to sploh ni mogoče, ne. No in potem, tukaj moram posebej povdajati res, odločilno, zelo odločilno vlogo svetega sedeža, tudi potem, ko šlo za priznanje, 13. januarja 1992, se pravi, dva dni pred Evropsko skupnostjo. Dobro, Nemčija je že prej obljubila, ampak če Vatikan, sveti sedež, 13. ne bi priznal, ne vemo, kaj bi bilo tak 15. Zdaj smo lahko pametni, pa rečemo, logično se vse sledilo, tako da en milostni trenutek je bil in to, kar sem prej omenjal, ne smemo zamuditi teh milostnih trenutkov. Kancer Kohl je takrat leta 1985 rekel in potem tudi ponovil, ko so se zgodile vse te spremembe v vzhodnji Evropi, seveda v tem kontekstu se je tudi v Sloveniji to zgodilo. Se veste, vsi smo se bali, padec komunizma bo ena katastrofa, en dizaster, vojna. In hvala Bogu se je večinoma več ali manj odvijalo mirno. In Kohlova misel je bila, ko nas obsije svetloba z neba, je ne smemo spregledati. Kaj ti, če jo, bomo zamudili ključen trenutek zgodovine, ki se več ne ponovi. Lepo ste povedali, lepo je tudi on povedal. Smo v velikonočnem času, včasih še prej v Jugoslaviji se je vse naskrivaj praznovalo, tako Božič kot Velika noč, tudi z gospodom nadškofom Šuštarjem se je marsikaj spremenilo. On je bil tisti prvi, ki je tudi prek televizije čestital vsem vernim in nevernim. In kakšen je pravzaprav pomen Velike noči v današnjem času? Ja, gledajte, v tistih časih, kot ste omenili, nadškof je vedno rad poudarjal voščil praznike vsem kristjanom in vsem ljudem dobre volje. Veste,
nevernih, vse uporabljamo to besedo, ali pa ateisti, ali pa kaj drugega, ampak ko se srečujem z ljudmi, vidim, da več ali manj v slovenskem prostoru praktično vsakdo ima neke krščanske korenine, lahko je to malo pozabil, zanemaril, lahko je malo lenobe, napačne predstave, ignorance. Največja ovira, tudi študentom rad razlagam, je pri odnosu do Boga moj ego, jaz, da bi pa jaz molil, ne, jaz, to je ta napačna predstava, da je Bog ne gospodar, mi pa hlapci, Bog je dobrota, ljubezen, čisto usmiljanje, brezpogojna ljubezen do vsakega človeka, kristjana, muslimana, juda, takega iskalca. Pravzaprav, veste, trdim sam osebno, da ko je Renačkov uporabil to besedo, vsem ljudem dobre volje pomeni, ker je dobrota, ker je ljubezen, ker je prostor za sočutje, pomoč, bližino drugemu. Frančišek govori, papež Frančišek za letosni postni čas, da je bližnji dar in da naj bi bližnemu prisluhnili, Bogu in bližnemu. Kako se človek potem odloča to njegovi svobodi, njegovem srcu? Ampak, sporočilo velikonočnega praznika, velikonočnih praznikov poznega časa in velikonočnega tedna, velikega tedna, pa je znova in znova, veste, predvsem to, kar je doživela Marija Magdalena. Prva je prišla v grobu. Marija Magdalena, grešnica. Ampak, ker je ljubila, je bilo veliko odpuščenega, ker je zelo ljubila. In išče Gospoda, ni ga. Kam so ga dali? Kdo ga je vzel? Pa je pravzaprav pred njo ostal Jezus v belih oblačilih. In ga ne spozna. To še Birmanca rad vprašam. Se rekel, poparad vprašam, tako, kako, kdaj pa je Marija Magdalena spoznala, da je tam stari Gospod? Pa gledajo vse možne odgovore, slišim, pa pa navadno pridemo, ko jo pokliče po imenu Marija. In to se mi zdi, da je sporočilo velikonočnega praznika čisto do vsakega človeka. Poklican sem po imenu. Neskončno, brezpogojno sem ljubljen. Pa naj bo to cvetna nedelja, trenutki slave, naj bo to veliki četrtek, trenutki zapuščenosti od najbližjih apostolov, naj bo to veliki petek, ker je bila najtežja preizkušnja, vsi se skrijejo. Marija pa Janez sta pod križem, apostoli pa Bog vedi, kje so. Velika sobota, molk velike sobote, kardinal Martini pokojni pravi, molk velike sobote na nek način čudovito govori o času, v katerem živimo, kot da je Bog umrl. Niče je v Bog, ki umira, ampak je vedno bolj živ, ker je življenje preveč pusto, prazno, hladno, če ga ni. Za vsakega človeka na tem planetu. Na različne načine človek prihaja do tega. In potem velikonočno jutro in vrh tega, da pa vendarle spoznajo, postojeni so bili še vedno prestrašeni pri zaklenjenih vratih, Marija Magdalena joka, apostola na poti Emaus, pa kaj, vsega je konc, ne vem, kaj bo, kaj se je to zgodilo. Jezus se jim prikaže, jim pove, da jim je blizu, binkošti potem pa razsvetlijo, namreč vera je dar, je milost. To, kar mi lahko storimo, pa je, da iščemo. Rad govorim, veste, da smo ljudje vsi malo romari, malo vagabundi, malo nomadi, vsega pomalem. Skratka, odločitev iskanje, vera ni neko, kardinal Ratzinger, ko je bil še profesor, je rekel, vera ni neko zakoličeno stanje. Zdaj pa sem kristjan, zdaj pa lepo počivajmo, pa se lepo imejmo. Vera je neprestano iskanje. In veliko noč pomeni, da je letošnja veliko noč drugačna kot lanska. Zakaj? Ker sem nov korak naredil, novo odločitev. Doma sem se, ne vem, pogovoril z ženo, možem, z otroki, s prijatelji, sosedi. Skregan sem bil, slabo misel sem imel. Ne vem, da nekaj v sebi, veste, se osvobodimo, prečistimo, da zadihamo in da ne kompliciramo življenja. Ne sebi, ne drugim. In da en žar biti odkrivamo.
Veste, včasih pozabimo živeti, toliko stvari se dogaja. To pa to, pa to, pa to, pa to. Na konc dneva, tedna, leta pa vidimo, leto je mimo, pa sploh ne vem, kaj bi. Pozabimo živeti in pozabimo drugemu podariti čas. Zato so prazniki, tako božični, zdaj pa velikonočni, veliki teden in potem tudi, da veliko noč odmeva v našem življenju priložnost, da smo več skupaj, da več molimo. Pa, kot je mati Terezija izredno lepo zapisala, tako lepo, če smo v življenju enega človeka osrečeni, razveselili, potem je bilo vredno živeti. Doktor Anton Jamnik, hvala za vse, kar ste povedali, za vse misli, ki ste jih z nami delili, tudi o nadškofu Šuštarju. Jaz upam, da bo še daj priložnost, da se oglasite v našem studiju, da še kakšno temo odpreva. Zato krat pa hvala, pa lepe praznike. Hvala lepa tudi vam. Čestitam za odlično delo vaše televizije, celotni ekipi in veselja, radosti, razumevanja, pa tega žara in zaupanja, da je luč vedno močnejša od teme in ljubezen močnejša od kakršnega koli sovraštva in slabega. Lepo praznovanje prav vsem kristjanom in, kot je rekel nadškof Šuštar, vsem ljudem dobre volje. Okay. Ni kaj dodati. Srečno. Eti je vodilni svetovni proizvajalec rešitev za stanovanjske, poslovne in industrijske električne inštalacije, distributor električne energije za nizko in srednjo napetost ter močnostno elektroniko in polprevodnike. Poleg tega proizvaja tudi izdelke tehnične keramike, orodja in naprave ter izdelke iz plastike in tehnične gume. Sedež podjetja Eti je lociran v centralnem delu Slovenije, v Izlakah. Ker živimo v stičišču različnih kultur, lahko razumemo pričakovanja ter prepoznamo želje strank iz različnih držav. Smo zanesljiv mednarodni poslovni partner. Pomemben del naše strategije je internacionalizacija, kar smo dosegli z ustanovitvijo naših hčerinskih podjetij. Prisotni smo v Bosni in Hercegovini, Srbiji, na Slovaškem, Nemčiji, Ukrajini, Litvi in Rusiji. Naše proizvode uspešno tržimo v več kot 60 državah po celem svetu. Naša več kot 50-letna tradicija v kombinaciji z dolgoletnimi izkušnjami in našim lastnim znanjem nam prinaša stabilnost in nam omogoča varno poslovanje v prihodnosti.